Izgubili ste zob. Predlagali so vam zobne vsadke, vendar nimate o zobnih vsadkih nobenega znanja, kaj šele izkušenj. Kako lahko ukrepate in kam se obrniti? Prva stvar, ki jo morate ugotoviti, je, ali ste primeren kandidat za zobne vsadke. Drugi korak je, da vam zobozdravnik predlaga primerno rešitev. Torej, odločiti se boste morali med kovinskimi oziroma titanovimi vsadki ali biokeramičnimi oziroma cirkonijevimi ali cirkonoksidnimi vsadki. Tradicionalno se v zobozdravstvu uporabljajo titanovi vsadki, ki so v resnici titan, aluminij, vanadijeva zlitina. V tej zlitini prevladuje titan, vsebuje pa tudi 4-6% aluminija. Vsadki so kovinsko-sive barve, različne študije kažejo, da imajo sicer visoko stopnjo preživetja v ustih, uspešnost pa le 60-85%. Uspešnost pomeni, da ima veliko število vsadkov težave, kot so vnetje, dlesni in kosti ob vsadki. To je pogosto povezano s prekomerno reakcijo imunskega sistema na kovinski vsadek. Vkolikor imate opisane težave, se lahko povezava med imunskim sistemom in propadanjem kosti preveri s tako imenovanim titan stimulacijskim testom. Ta test pokaže, koliko je vnetje, koliko vnetnih mediatorjev izločijo vaše imunske celice ob stiku z vsadkom. Poleg tega je vnetje po svoji naravi tudi kislo in kar nekaj raziskav je pokazalo, da se z površine vsadka luščijo zelo majhni delci, ki jih dokažemo v notranjosti imunskih celic v dlesnih ob vsadku. Torej, v ustni medicini prisegamo na moderno in biokompatibilno rešitev iz biokeramičnimi vsadki. Njihove prednosti so zagotovo boljša estetika, ker so popolnoma beli in ne sivi kot titanovi. Tveganje za reakcije imunskega sistema ni in ker imajo bistveno boljšo oziroma sploh se ne da primerjati biokompatibilnost. S keramičnimi vsadki lahko obnovite svoj nasmeh in izboljšate svoje zdravje zob in ust. V svetu biološkega zobozdravstva so keramični vsadki nov in edini sprejemljiv standard. Torej, ne dovolite, da vam manjkajoči zob ovira vsakodnevno življenje. Prijavite se na posvet še danes in dovolite, da vam pomagamo obnoviti vaš nasmeh in funkcijo z najboljšo rešitvijo in najvišjim standardom.